Dragi gledalke in gledalci, prisrčno vas pozdravljamo v Vogrčah na gledališki predstavi Veronika Jeseniška. Vljudno vas prosimo, da med predstavi izklopite vaše mobilne telefone. Želimo vam prijeten gledališki večer. Geschätztes Publikum, herzlich willkommen zur Theatervorstellung Veronika Jeseniška. Wir bitten Sie höflichst, während der Vorstellung Ihre Handys abzuschalten. Danke, hvala lepa. Kako zbudi, Mara je šla zopet spat? Saj ni še vstala. Kako da ne? Ni še 10 minut, kar sem šla v lobom sipat za nja. Kličem, od nikoda nobenega. Pogledam preko zida in čez pol je bila vsa hiti. In prav takrat, evo ti vrhu klanca jahača, v naglem diru je ustavil. Strmel to belo čudo pod seboj. Jahača si dejala, Katica? Pa veš, da to ni bil naš sosed? Ne, gospa, vidite slad! Saj res naš sosed. Ja, ali ni še vstal? Kaj se bo gospodična res možila? Upam da, menda ne ostane sama. A potem takem ni? Dobro jutro, gospa tetka! Dobro jutro. Torej, prijatelji, vi, gospa tetka, da ne razdiramo praznih besed. Jaz lahko čakam. Kadar se bo zdelo Veroniki, meni se ne mudi. Pri meni, Bog ve, voda ne gori. Nevesto svojo dolgo že poznam. Tebi se ne mudi, ni tudi ne, tako vsaj vidimo. Sicer pa z njo govori. Bum, a danes ne. Pa pozdravite mi jo. Danes se čutim nekam starega. Pa še par dni počakaj, da boš mlajši. Bog z vami, gospa tetka. Sreča na pot. Boga previdi. Da vidi slivarja. Pa pozdravite mi jo. Vendar, brate moj, moramo misliti, kako bi z njo. Kako bi z njo? Kako bi neki z njo? Kaj pa je treba misliti pri tem? Oj, brate, deklice so rahel cvet. Saj veš o kresu Zarje Vidove. Večerna se poljublja z jutranjo, večerna ugasne, jutranja zasine. Medtem pa je nezaznaven vid, ko sonce docvete in se osuje. Za moje oči prideš pretenko svilo. Kam namiguješ, modra tetka, s tem? Veronika gre v Zarje Vidove. Tako? Tako? Tako in jaz si ne sklina s namem ženina, ali jo ne dam temu slivarju? Sploh pa, to se uredi samo. In kak pa bi bil takrat brez nje? In ti povej, bi ti brez nje prebila? Ne gre za naju, brat, tako bo nama. Zato gre, brat, da ona nam ne ugasne, ne pazoma v samotah te. Ti nekaj pleteš, Sida. Nekaj pleteš. Se kaj na skrivnem snuje, da jaz ne vem? Nekaj pleteš in to meni za hrbtom. In če bi, sam veš, da nič slabega. Res nič slabega? No, to so pa novosti. Lej, kaj pomrljivo to priznanje. Brat, veš, da sem prevzela neboglenče iz materinih rok, kot dragoceno zaupano mi dediščino. Vem, Sida, in
Vsa čast za tvojo prizadevnost. Z eno besedo, hvala ti na vsem. Rada bi ti nekaj pokazala. A Sida, kaj je to? 3 zlate zvezde tu na Sinjem polju? Vraga, bili to grb? Ga ne poznaš? Grb bogme, cejskih grofov, cejske zvezde. No, vidiš. Tudi kaj naj to pomeni? Kakšne skrivalnice in rebusi? Da, zdaj je čas, da ti jih razložim. To je načrt moj za Veroniko, njenih bodočih potov zemljevid. Po zvitih labirintih poteh teh privesti hočem jo po cejske zvezde. In tam? In tam se naj njena razblesti. Sestra, kam misliš? Mirno poslušaj. Po cejske zvezde to se pravi v Krško. Tam se je boril Friderik Celjan, ženo mu Jelisava Frankopanko. Čas je, desenice so za njo. Naj gre na dvor grofici Jelisavi za dvornico. Vse drugo, kar Bog da. Brat, le moj plašč, namenjen Frankopanki za poklon. Na nas obrne oči gospe visoki. Sedaj si videl mojo vezenino. Odobri mi jo, brat, ali zavrni. Ukrepaj, Sida, kakor veš in znaš. Če misliš, da bo prav, bodi tako. Če misliš res, naj bo. Pa davajmo med temi stenami temotnimi počasi proti grobu, če ni drugače. Hej, vse je! Da te vrak, stari pegatka, nam sem že pozabil. Očka, dobro jutro. Dobro jutro. Teta, sem ti ušla iz postelja? Kaj si pa delala? Zarjo lovila. Zarje lovila. Veronika, pokaži mi oči. Kaj si je v teh očih, Veronika? Ja, to mi moraš pa ti povedati. Zdaj najbrž ti, jaz si ne vidim vanje. Nič mlajšega kot jaz? Res nič mlajšega? Ne skače morda ženin še po tej glavici? Tič Bog da, nosi deco, pravijo. In ako Bog da, tudi ženi ne. Prav, golobička, prav. Veš, Veronika, teta ima novico zate. Res? Na desenicah so to redke gostje. Ta je gotovo zgrešila pot. Veronika, bi šla rada v Krško? Teta! Teta! Kako? Da res? Je to tista novica? Se tam je mladi Friderik Celjan. Pravijo, da je lep mož. Kaj pa oče? Govorila si ga. Vem, to si ukrenila ti. Se je kaj branil? Dobra tetka. Krško. In kdaj? No, Lejo Vikro, ti bi kar planila, kar tako prosto lasa, kako si. Počakaj, vsaj potrpi, da te splete. Saj še prav nič ne veš. Ja, kako? Kaj nisi? Sem, kako si neučakana. To ne gre kar tako neutegoma. Pred tabo, vidiš, pojde še ta plašč. Ta naj te uvede in priporoči grofici Jelisavi. Srečna ta, ki bo tekel zraven ta lepi plašč. Hlapcu še naročim, naj se pripravi še danes v Krško. Pismo še napišem, potem pa sreča in Bog. Tisti vitez tam na gori prej. Ja, če bi prišel in bi me videl zdaj, kako bi ga sprejela? Ja, kaj mu rekla? Oh, pa to ni nič. Bil je le moj živ sen. Zdrava, grofica Celska. Zdrav, gospod. Videl sem belo zvezdo repatico. Tvoje prameno vlekla je za seboj preko livade in potegnila me v svoj vrtež. Ja, moral sem za njo. Videla na konju svetega senjura. Od njega je zlata zarja vzhajala. Ovila me je vso plašč plamenit. Zbežala sem, da nisem v njem zgorela. Plamenu v sebi nihče ne ubeži, dokler ne strne s drugim se plameno. Plamen, kliče plamen, vroče bi. Od srca se mi trga proti tebi. Kaj? Kdo nareka mi besede te, ki niso moje, da posili vroj iz mojih ust? Moje so in tvoje. Ta dragoceni hipih je vse osto zlato zorov srca najna.
so se čakala od vekomaj. Da naju ni strožilo jutro, to bi hrepenela čez neskončnost in umirala. Zdaj pa ni več ločitve. Zakaj pa sem zbežala? Bežala si pred neizbežnostjo. Kdo si vitez, ki si mi srce mlado, neizkušeno na mah prevzel, da ve? Samo še zate na tem svetu. Jaz sem... Ne sprašuj, le ljubi me. A ti, povej, odkot ta slavni plašč s celskimi zvezdami na tvojih ramah? To je kot pismo polno tajnih znamen, ki prorokujejo bodoče usode. To pismo je vprašanje na usodo. Čita ga naj grofica Jelisava in naj odgovori da ali ne. Grofic Jelisava, kaj? Ja, zadvorno gospodično. Ti grofici, ti da bi rada knjiž za dvornico, kako? Kaj slišim prav? Ja, kako? Ni tebi prav? O, prav. Počakaj, draga. Daj meni ta plašč in za en mesec. Morda za en teden, kdo ve. Ne mara prej, dobiš odgovor. Jaz, gled, sem v celjski službi. V Krškem? Da. Bog, kako se je to strnilo. Kakšni jezdeci grmeče z most? Moji prijatelji, kaj neki bo? Tu jih sprejmite. Teti grem povedat, to bo vesela. Preblisnila mi je telo in dušo. Čuj, Friderik, opravili smo. In še gorko vest smo ti prinesli v Krško. Tam izvemo, da si odjahal. Maglo za teboj, le konje smo menjali in evo nas. Kaj? Končali smo pohod. Po njem je. 4 gradovi so ti na poklon. Hlapci uklenjeni in vse ognano. On ni imel te kapljice poguma, da bi bil tvegal kaj za vse. Kako žvalaš ti konje? Po francosko? Kakšno sedlo je za žensko boljše? Ogrsko? Turško? Saj me ne poslušaš. Na belcu plavala bo kot labod na zibkem valu. Bedri! Ja, kam strmiš? Kaj govoriš? Jerič, tvoj zoprnik, pobegnil kakor zajec. Ja, Bog ve, kot potika se po gornje grajskih šumah. Herič! Kje je to? Kje je že zame to? Dajte mu vse nazaj. Jaz nisem več nikomu zoprnik. Greš li v puščavo? To je pa dobro. Ali si sam svoj? Pusti me, prosim, kakor da me ni. Počakajte me spodaj. Da, in tu. Ne zinite nikomu, kdo sem jaz. Poslušam, a razumenete vrag. Sploh! Kar odjahajte, vas že ujamem. Friderika? Tomaso, če pa ni Tomaso, pa na pristavi. O, sveti Bricko. In lepo dekle. No, slišiš, Ivan, slišiš? Na pristavi. Se to ne pravi z Bogom veselice? Ali pa... Kaj? Obenem tu in tam? Pa ti prenaša to ljubezen svojo pred nami, kakor čudežno monštranco. Svet na kolena, kdor njene častije ne je virnik in očitni grešnik. Je lepa. Kdo? Dekle. Kakšno dekle? Kakšno dekle? No, tisto na pristavi. No, kaj je s dekletom? S dekletom pa to, da ga še ni, ampak to pot bo sam Bog strmel. Iz česa slepaš to? Se pospraviti, se počediti, se na novo. Pa ste zice razpeli, pa pesek razgrabi, pa gredice pred vrati. Kakšne gredice, vraga? Kakšen pesek? No, na pristavi. In notri, da te v vrake takega le šikoli ne. Bonaventura prinaša grofu Bedrik tak živel pižamo, da ti oči jemlje. Tako se spreminja. Bonaventura? Tako mi vere Abrahamove. Grof Herman je pokazal Judom vrata.
Vračajo se mu skozi okno. Pa nič ne veš, odkot je to dekle? Samo to vem, gospod. Kadar se odpravljajo grof Bedrik na hrvaško stran, jim ko ni dovolj hitro osedlan. Bedrik, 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 Bedrik. Torej, vendar desenice. In hodi dosti na hrvaško stran? To pa kakor nanese. Ja, kaj pa grofica Jelisava? O, grofica Jelisava so kakor nekje drugje. Nekje drugje? Grofici Jelisave je že onkraj. Ni me ta svet še samo kakor senca. Kot da so izklesani iz marmorja v cerkvi pokmetnili na svoj lastni grob. Dovolj sva izvedela, kaj praviš, Ivan? Grof Grof Herman, Bog me sina bo vesel. Grof Herman, kdo mu nesel bo na nos? Ga ne poznaš? On ti je božje oko, uprta kot nikamor. Vidi vse. In stavim, da že ve. Pa kaj to nam? Daj nam vina, ne rad. Pa ne bi spodaj? Zgore ali spodaj? Ja, peli nas v kleto, Bokano, prijatelj, da bomo bližji dedo pod zemljo. Kdo je bil tu? O, gospod Jošt in gospod Ivan. Sta mi kaj sporočila? Nič, gospod. Kje sta? Sporej, pijače sta ukazala. No prav. Bonaventura! Ne rad postrezi ima. In pozneje, ko vrnem se s pristave, pridem k njima. Gospod grof, Bonaventura, zdaj je kup končan. Torej, vse to mi spravi na pristavo. Podvizaj, kmalo vrne se grofica, da te ne vidi. Dobro, na pristavo. Vratar ti naj pokaže bližnico. Takoj, gospod, takoj svetlost. To mi je dal sirski trgovec. Najdražjo svilo, gospod grof. Skozi to vam sije ženska kakor vila. Ti bi človeka dušo izbarantal. Nesite Bog. Počakaj. Kaj pa je tam? Svetlost? Te steklenice. Ne, to pa ni za vas. Vonjave. Vonjave bi dejal. Precej omamne. Zapleta se ti jezik. Kaj je? Liki. Če hoče kdo, recimo, spati. Spati? Zaspati. In povej, za večno. Da. Po vsej prilitki je to za večno. Čudno. Pospravi. 3 kaplje na blazino, kar oni spi. In čudovite sanje ga preneso kot angelske peroti na boljši svet. Smrt sokom tem je slast. Zavi nazaj. Svetlost. Zavi ti pravim slaščico svojo. Ali je mogoče? Temu je strupka, drugemu je lek. Proč? Ne priznam. Kaj kljuješ mi srce? Sežem. Ti zmislijo daleč. Tako je nam mar. Ljudje in običaji se menjajo iz kraja v kraj. In mi gledamo, da vsemu strežemo. Ne, to ni res. Kako, gospod? Kup je končan. Meni bo treba oditi. Počakaj. Na pristavo prideš s tem, veš? Na pristavo. Dobro vem, gospod. Saj to ni prvi krat. Kaj? Prvi krat? Jaz grem naprej. Ti pride za menoj, a ne odlašaj. Kot ukažete. So te vznemirile te kapljice. Ti si prvi, ki te burijo. Ni čuda. Bog. Edini Bog drži v rokah življenje in smrt in ga ni groza. In jaz? Gleda je moja misel čista. Bonaventura! Oh, Bonaventura! Kaj novega? To tu, za maškarado, jutranja rosa in večerna rosa. Da, od grofice. A prihodnjič vama prinesem nekaj, za kar bi po kolenjah obešli radi tja v Jeruzalem. Oho,
Kakega? Ugibajta. Uhanov. Prstanov. Verižic. Čipk. No ne, še daleč ne. Pa sam povej. Dva mlada, lepa, srčkana cukrina, dva ženina. Beži, stara brada. Manjka se ženinov. 5 na vsak prst. Ja, prav, ustregel vama bi pa le. Zdaj podita, torej velja, prihodnič in dober kup, od vsake en poljub. To je, kot bi dejal, zaston. Veš kaj? Le pridi spet. Takrat pa javimo obisk tvoj. Komu? Zdaj pa ti ugibaj. Pozdravljeni, zdaj ne utegnem z vama. Grofice čaka. Grofu Hermanu. Kaj? Da te grom? No. Ni za zlo, bila je šala. Rajši brez te šal. Bonaventura. Milostna gospa, Imaš dremoto? nisem obljubil. In iz prve roke naravnost od arabskega zdravnika iz Španije. Spopolnil recept za vas prav nalaž z močnimi zrni. Tu so tiste sanje blažene. Opoj s pozabo in prevaro sladko, ki jo krilati mučni nam pristopče zadnji prak. Prijazen pošle val po nas iz onostranstva, da te oblije. Olaska z ljubkovanjem iz vsemirja in utoneš v večnost, kako tiču sinino. Kaj? Mislila sem, da sem se odrekla. Zavrgla sen ljubezni in ves up. In vendar, če bi enkrat, zadnjikrat, prav tik pred uro, ko bo treba iti v odmeno za grenkobo dolgih let, morda, ne vem, a za takrat pozdravljen, lek in že sedaj zahvaljen. Povej še enkrat, je li res? Kako Madonna? Nisem Bonaventura, trgovec pravo in pošteno mero, s kreditom od istoka do zapada. Niso zaupali mi Frankopani tovorov zlati že v Italijo, z njimi bi pokupil pol sveta, samo na mojo čast in vest, Madonna. In jaz vam hodil bil tja v Kordovo po prazne ponareke in precejke in izpečaval za pristno blago. Tako mi verja Abrahamove. Ta sok je preizkušen in izpričan. Izum najbolj dobrot medicine. V Sevilji, vse v Granadi, vse Madonna. Ne bije žensko srce, če ne čuti, da mu trtlja ta talisman na prsih. Daljne sestra ali tudi vi? Sladka zavest na prsih nositi na ves ekstremi bisari drobani in v njemu teho bolečinam vsem. Le hipere, milostna, če dovolite. Tale zaklop, takole se pritisne, tu prav. Gospod, še bolj. In? No, in je odprto in uporabno. Zebe. Nedolgo. In v teh steklenkah? Isti lek. Za moške. Kako? In moškim je treba skrbeti za sanje? In zdaj pozdravljen. Hvala, milostna. Tako mi verja Abrahamove, ti si res milostna in stokrat škoda. Ta svet je zate presurov odgnan. Ne blagorodil ni na njem prostora. Zato nestrpno hrepeniš drugam. Jaz nisem kriv. In si umijem roke.
Sigmundu, prosim, svetlost. Hermanus, Secundus, grof Celski, Ortenburški in Zagorski. In ban slovenskih zemlja, Da, in ban. to škofu Bamberškemu. Krivulja, si se uvila pred menoj, a dolgo se mi je upirala. Koliko let se nam je vlekel spor? 5 let, svetlost. Stvar sama ni bila vredna 5 dni, a celska čast zahtevala je 5 let. Hermanus Secundus, grof Celski, Ortenburški in Zagorski in ban slovenskih zemljah. Pletarje, Bistra, Zajčiki, Samostan, potrjena vsa prejšnja naklonila, nova navedena točkom. Ne, stanove in darovnice bomo vsi trije podpisali v Celju. Jaz sam, ti Friderik in tvoj brat Herman. Da, tudi Herman. Njega hočem posle pritegniti. Kako želi moj oče. Torej prav. Ti naši kloštri lahko plešejo. Pletar je opletena kot nevesta. Bistra, vsa bistra. Zajček pa bo dvignil šestca v zrak in bo pred Bogom in ljudmi kozovček stal. Zares bogato si jih odobrotil? Jaz, oče, pa juh kloštarim okitim, da bo vse leto kot zeleni juri. Da. To napomni, Friderik. Posvetnost naše je proti večnosti le prah in puh, ki veter ga raznese in raztelje. Zato naj vsak skrbi za zadnjo žetje v zdeli krščanskega usmiljenja. Kajti vsa ta politika se zgrudi, če ni pokleknila pred Božji tron. Le tam je blagoslov za večno rast. Jaz mislim res, da z Božjo pomočjo vse konce sem zadrgnil v en vozav in naše lepo Celje za vso bodočnost na nebo pripel. Kaj pa te listine, svetlost? Te listine si shranimo za Celje in danes še odrinemo. Še danes? Danes. Kako pa Ulrik? O, Ulrik. Mlado jelenče, vzpeto in znešena. V njem, kot da se je spet zjedrilo vse, kar je celska kri, kdaj pognala, odličnega in dragocenega. Nanj zrem in mirn sem za celski rod. Povej mi, se ti nič po njem ne toži? Očetu se ne toži nič po sinu? Zakaj ga nisi danes vzel seboj? Zakaj ga niso? Moj dragi kancelar, te listine, kot sem dejal, in hvala vam. Pristavo, slišiš, si pa krasno opremil. Bog me vsa čast. Kako? Si bil že tam? Zares z okusom in ljubeznijo. Nekaj sem premaknil in preuredil. Turške blazine, vraga. Turške odeje nad posteljo. Saj mislim, da so turške. Zrcala bi pa stavil Sobeneška. Se je kdo že v njih ogledoval? Moj dragi, jaz imam oko povsod. In dokler se še giblje tale roka, imeti hoče mi roko povsod. Nekaj si premaknil in preuredil. In jaz sem vaj nekaj premikati in preurejati na svetu tem. In mlada gospodična z Desenic, niti besede, ta ne pride tja na pristavo, veš, temveč sem na dvor, naravnost Jelisavi pred obraz, kot hoče ne družina. Z njo sem že govoril, ona je zadovoljna, ti pa si nadejam boš spoštoval okrožje svoje žene in svoj dom. Tako želi tvoj oče. Tako mi duša in srca ta stvar. Tako želi tvoj oče. Rekel sem. Kako sta zadnje čase z Jelisavo? Ne, oče, prav zares. Z Veroniko. Kako sta zadnje čase z Jelisavo? Oče, saj viš. Kakor pač morava. Kakor pač morava, bi rekel prav. A naj bo prav kot je, nič očitkov. Ko sem govoril z njo... Nekaj tožila. Ona ne toži. Frankopanka je. Ko pa sem je omenil Ulrika, jih htelo je navreti na oči, a njen ponos, močnejši od bolesti, solze izgnetel je nazaj v srce. Oh, oče, ti ne veš. Vem.
Kako ne vem, kaj nisem sam Celjan? Priženil si pelinasto primorje. Trpek na pojt je prinesla žnim vem, Frankopanka. Toda Friderik, to grenko kupo raztopljenje biser prvenstva celskega. In pazi si, da ne previdoma ga ne izliješ. Jaz ne bi hotel tega, veš? Jaz ne. Kaj hočeš, oče? Kam si me postavil? Ker zdaj stojim in ni mogoče stati. In ti bi bil vse drugo prej okrenil. Nego kar si, da veš, kaj je z menoj. Ti, glej! Zavistjo zelo našega imena rast blaga in to ročiše Frankopani. Ti naj doveše malih priganjačev in lajavcev. Da, tudi z desenic. Potem bomo imeli velik lov in kdo ve, kdo bo trobil halali. Tudi to s Heričem. Kaj pravi Jošt? Naj pride sem. Pokliči kdo gospoda Soteškega! Bog ve, zdaj mi je žal. Celjanu ne sme biti nikdar žal, ker dela vedno z mero in vago v roki. Z konca pretehta vse posledice in ve naprej, kam nagne se skodela. Iskati sem ga velel prav povsod. Vse bi mu poravnal, a v zemljo se je odrl in ni ga najti. Vaš ukaz, svetlost? Ukazal sem ti Heriča iskati. Iskal sem ga. In najti sem ga ukazal. Našel ga bom, svetlost. Čim prej. Sedaj še kjeli Savi po slovo, potem odrinemo. Je vse nared? Kada želite in ukažete. Mrk? Sončni mrk pri grofu Hermanu. Kako? In luna tudi mrknila pri Bedriku. No. Pri Frideriku. Ne drezaj vame. Zdaj ne drezaj vame. Jaz služim soncu kakor mesecu. In moja plima in oseka se ravna po soncu in po mesecu. Zato zdaj Jošt uplahni kot vele visoke konstelacije nebeške. Jošt, jaz bi bil rad sam. Torej s prijateljem je kakor sam. Tako je, prav si rekel. Torej Jošt, pozdravljen z Bogom. Bedrik, lahko noč. Kaj gledaš? Sluge, pogasite luči! A res? Dan je! Ja pa zastrite okna, vrš! Grof Friderik Celjan bi rad prespal ta svet. Zaležal celje in prvo rojenstvo. O, sveti Britsko, vse je v redu, vse. A svet ti da. Če hočeš spati res, poprej zamaši dobro si ušesa. 2 Hermana ti klepleta po naklu v ceski kovačnici. Naskriboma. In vendar, menil bi dovolj na glas, da bi lahko ti sen pregnalo. Kaj? Ah, nič. Lahko noč. A veš, k meni včasih vrabec prileti in mi zaupa, kar se ščebeta po celjskih strehah. No pa dobro spet. Bom. 2 Hermana. Da, tako smo zdaj. Oče in sin in brat, žena in... Ne, tu je konec. Tu ni več besede. Ne, te ljubezni svoje vam ne dam. In Celja vam ne dam. Oboje branim. Oboje obdržim. Ne na pristavo. Tedaj pa v lasten grad. Kočevje bo dovolj oddaljeno. Tam ga sezidam in ga podarim njej. Bonaventura ga naj opremi. Da. A do tedaj oprezno. In če treba tudi skrinko, tako si hotel oče ti, ne jaz. A Bedrik še spi? Ne Jošt, Bedrik bedi. Ker ne dam mu spati Jošt. In bolje buden nego kdaj poprej. Če je le res, Bedrik. Če je le res. Vendar si sposodi drug obraz. Ni pravi? Zakaj? Nekaj je v njem, kar se mi zdi, da ni baš za očeta. Morda ni za nikoga. Evo jih. Da, Elisava, kakor mi je žal, slovo bo treba vzeti. Že slovo? Veter, ki vam je v krško jadragnal, se ni utegnil še ukreniti. Vi pa že hočete nazaj? Pa da, grof Herman je od nekdaj kratek gost. Zato pa upam,
Drag. In drag, seveda. Celje ne da odiha noč in dan. A Friderika ti odvedem? Ne. Poprej ti ga še izročim. Zares, ti ga še ne poznaš, ne, draga snaha? Pripravil ti je presenečenje za letošnjo poletje na pristavi. Kaj, oče? Le nič namežljivosti. Prej ali slej bi vendar zvedela. Ženi najnežnejši ne more lepše pripraviti poročne postelje nevesti ljubljeni. Le mu sezi v roko. Sem jo kdaj odrekla Frideriku? In mnovič mu jo prožim od srca. Ti, Friderik, jo spremi od srca. Poljubi jo in ljubi in spoštuj. In pomni, pred menoj si jo poljubil. Si zadovoljna, Jelisava? Rada bi, da bi lahko bila. Boš, hčerka, boš. Zato bom jaz skrbel. Jaz hočem to. In zdaj, ko je tako, veš, Friderik, zdaj... Jelisava, ko pridem spet, privedem vama v Krško, veste koga, da bo vse leto z vama na pristavi. Res, Ulrika? Ulrika, Jelisava. Hvala ti in skoro ga privedi. Povej, kdaj? Čim prej. Res čim prej? Kadar sem sama, prazni zrak objemam od misli nanj. Vajin sin Ulrik je moj in ga ne dam od sebe. On je moj vid. Z njim gledam daleč. Daleč. Da, Friderik. Z njim gledava na jug. In kadar meni staro oko že opeša, njegovo se požene še naprej. On vem, da bo predstavljal še mejnike, ki smo jih celi doslej postavili, in jug zajel, dokodr gre naš jezik. Je zrasel zadnje leto? Kot konoplja se kosa sam seboj za visokost. Je umen? Kakor struna ves brni. Žal mi je že, da sem ga vam obljubil. Zdaj pa nam dajte vina. V zgrad naj pride, se moje spremstvo in kmetstvo. Naj se razna, da se je Celje strnilo kot grozd, ki ne spusti nobene jagode. Nobene jagode na tla. Zdaj smo iz Cela. Zdaj je Celje skup. In kot smo tu, tako nas naj skleše iz kamena enega mojster Dalmatin, ki dela zdaj na Ptujski Črni gori. Da, Mati Božja, zberi nas pod plašč, sorodstvom sem, vsemi prijatelji, kar je z nami tukaj, ali v mislih. Za nancem poznim, v kamena je usekan spomin, ostane na današnji dan. Jošt, ali vi, moj kancelar, jutri me v Celju spomnite, takoj da mojstru svoj zamislek sporočim. Ne, eno čašo. Primi, Jelisava. Oče, se veš, da jaz ne pijem vina. Le z ustnicami se tekni robu, da ga poljubiš. In 3 kapljice. Za vero, upanje in za ljubezen. A za teboj naj pije Friderik, ki naj izprazni vse do dna. 3 kapljice. 3 kapljice. Naj bo. Samo 2 kapljici si srebnila. Jaz sem jih štel. Samo 2 kapljici. Res je, le 2. Za vero in upanje. Ljubezni pa ni treba piti meni. Zatorej 3. kapljo Friderik. Pi, Friderik, ljubezni vse do dna. Friderik, izpij napoj, ki ti ga proži Jelisava. Nastavi rob, kjer so se ga dotaknile nje ustnice in užišenih okus. Zdaj pa na konje! Friderik, Celju, vem,
boš poljubil Ulrika. Na, ta poljub. Nesi ga Ulriku. Si gledal Friderika, ko je pil? Belim, pravi, belim, brate moj. To je bila bi kakor neka sprava, čestelj, vsi vidite. In 3-krat pelim. Kdor bi pogledal Bedriku pod kapo in ona, ta poljub, za Ulrika. Zase ga upala ni pridobiti za Ulrika. Pri tem njegov obraz. To so burke, to so čudne burke. Je vse tak diplomatski ples, ker med seboj si tipajo hrbte in hrbtenice. Kdo bo na kolenih in tako dalje. Burke! Za smeh. Grof Herman meni, da je našel izhod. Jošt tudi nekaj vidi. In Jošt ve, da sam grof Herman jim ne ve izida. Kaj jaz vem? Ti ni on nič povedal? Daj mi mir. Raje se praviva na pristavo. Je grofica dovolila? Je. Rož rekle prinesli. Mnogo rož. Ja. A sama noče tja? Omahovala je. Rada bi šla, pa spet da ne. Kot da je nekaj brani, nekaka slutnja. Čez obraz se je vedrine sence prebegavale. Naposled se odloči s tisnenimi ustnicami. Ne. A vedve pojdita z geto, poglejta in mi prinesita rož, mnogo rož. Ja, ko hočem že oditi, pravi, čakaj. Nisem rekla, da poglejta? Ne. Ničesar ne pogleda. In če kaj vidita, meni molčita. Zdaj je preplusne upanje, zdaj strah. Sama ne vem. Ne veš, a poliva. Za manj je bila vero in upanje pred 3 dnevi. Ali pa želi, da bi grof Friderik jo presenetil in povedal na pristavo sam. Kaj pa Veronika, gre z nama? Ne, Veronika je rekla, ne ostane. Pozno bo že, hitiva. Pozdravljeni obe. Veronika, kako ti je pri nas? 3 dni si z mano in ta čas si se previla mi k duši kot nje družica in znanka že od kdo ve kdaj. Gospa, dobrota vašega srca je mojo malenkost blagovolila sprejeti in dvigniti do svoje visočine. Se v meni vem ni tega, kar bilo bi vredno te odlike. Ne, jaz nisem dobra. Ti si skromna. Dobrota ne izbira in ne loči. Deli se kako sonca zlati kruh, brez omejitve dobrim in hudobnim. Ne, meni je težko priti do srca. Ne odpre se vsakemu, ki nam potrka. Ti pa si pridobila si na mah moje zaupanje. Hvala, gospa. Skrbela bom, da si ga res zasluži. Poslej pa vem, da sem ga še nevredna. Kako je hitro danes pade v mrak. Kaj se ne vrne danes vaš gospod? Ne vem, Veronika, zakaj? Tema jim bo, naj luč prižgem, gospa. Ne, ni treba. Mrak se mi tako prilega. Povej, Veronika, si kdaj ljubila? Po tej cesti bodo prišli, kaj ne? Zakaj ne odgovoriš? Doslej je še samo moja skrivnost. Nikomur je še nisem razodela, nihče ne ve. Samo drevesa in vi.
Drevesa? Jelke, da, in breze, doma pod našim gradom, v našem logu. Kadar mi je hotelo prekipeti, sem k njim zbežala in poklekala pred njim in k tlom spuščene veje jim jih te pritiskala na vroče prsi in jim kot spovednikom vse odkrila. Ubogo, dete. Ne, nisem uboga. Ne pomilujte me, bogata sem. O, dete, prebogato si. In jaz sem poleg tebe vsa uboga in bi ti rada pomagala. Gospa, vaše besede plačajo in več so objele, nego jaz razumem. Oko ni plakala, samo beseda. Nad vami? Nad menoj? Nad tabo in nad menoj. Kako, gospa? Ti boš v duši mnogo še trpela. Kako je to, Veronika? 3 dni šele in jaz edina vem za tvojo ljubezen. Ti edina za moj jog. Na vsem širokem svetu le 2 duši. Na vsem širokem, praznem svetu. Ne, za ljubezen mojo ve še nekdo. Da. On. Kdo je? Nekdo prihaja. Brigita in Geta. Rože so prinesli? Rože, da, v mojo sobo jih nesita. Gospa, vam sme povedati, gospa. Kaj je, Brigita? Gospod vas ljubi. Kakšna to beseda? Ne, oprostite, nisem mislila, a neizmerno smo htela reči. Nehaj, molči. Kaj je, Brigita? Vsak slednji zastor, sleherna tančica objem se proži, trepetal poljub, osame zanke, zadrge, pasti, zapeljevanje v slast noči poročne. Geta, povej mi res. Res je, gospa. V sobi vzvišen je stol kot prestol in čezno razprostrte vezden plašč s celjskimi zvezdami. Res, verujte. Grof vam je to pripravil na skrivaj, da bi nas lutoma vas tja privil. Da, že prav. Ne mara je tako. Pojdi. Ne, daj mi rože. Večerna rosa jih je že osula. Hvala, Brigita, hvala, Gita. Za rože hvala in hvala za vest. Z Bogom. Ne ti, Veronika. Ostani še. S teboj bi rada, če ti je ljubov. O, da, gospa. Rada ostanem z vami. Nekaj mi moraš še povedati. Brigita in Geta naju sta zmotili. On? On, gospa? Da, on. Kdo je? Kdo, gospa? To ne ostane še malo srca mojega skrivnosti. Ja, ne dolgo več. Ne mara boste ga videli še nocoj. Nocoj? Če pridejo. Je žnili? Torej, ga že poznam. Počakaj, to bo... Ne, kako... Ja, saj ni pri nas ni takega med vitezi. Ali ne mara? Že gredo, oni so! Rok, da, oni so. Vratar prižiga plamenico. Skozi okno vam pokažem, kako spa, ko bodo na dvorišču. Zdaj brano spuščajo. Da, evo jih. No, kteži je? Ta na desni. Na levi hočeš reči, vitez Ivan. Ne, na desni. Pretemno je. Dobro ga vidi. Friderik, ki se je sprožil z kanja, kak perot. Kaj vam je, gospa? Plači se mi več se pokaži. Sem vas jaz užalila, milostna? Počakaj. Jaz imam 3 kapljice. Veronika, te naj jo zdravijo. Bonaventura, veš? Gospa, jaz
Jaz nisem bolna. Si bolj nego sama, viš. Veronika, pogubljeni sva obi izdani, strašno varani. Kako? Gospa. Gospa. Jo. Zdaj sluti. Vem. Nikamor več ne vidimo, gospa. In jaz sem slepa, siva, zunaj, znotraj. Poglej me, na kolenih sem tudi jaz. Pred čim? Pred Božjo milostjo? Nije. Tla ste še trdna pod menoj, ste trda? Drobna tička majcena, ki je zašla med drski led s okolom in so jo strli po nevedoma. Oni šume naprej, ne vedo za kepico, ki v travi krvavi in se nikoli več ne dvigne v zrak. Sirotica ti, golobička moja, zakloni se pod mojo rahlo dlan. Nikomu ni še žalega storila, doslej je sipala samo dobrote. Niste rekli, gospa, da imate lik za naju obe? Saj sem bolna. Bolna. Da, Veronika. Pozabila sem, zato sem zaplakala. Lik. Močen lik, močnejši, njega vsa bolest sveta. Vidiš, tukaj je. Hočeš na krilih angelskih zaspati? Kaj hočete, gospa? Pustite me. Smrt vam pogledala je iz oči. Mene je groza. Kaj nameravate? Ne morem. Mislila sem, da lahko to, da ne morem, ne. Preslaba sem, nočem. In jaz bom morala sama na pot. Brez spremstva. Da, grofica Jelisava. Brez gospodični, vitezov, strežnikov, sokoli na rokah. Kdo? Kaj? Grofica? Visokost mi zdrknila je zram kot nepotreben plašč. Ponos na tleh. In vse mi odvečka ni sramota. Ponižanje, strah, obup in solze. Ne le, Veronika. Tako bo bolje. Sami ostaneva, sami vso noč zaklenjeni s to svojo žalostjo. Dve ženski v vso mraku, trepetajoči, da pride dan. In bova mislili, kako bi jutri. Ne zaklepajte! Jaz nočem sama z vami, nočem v krsto. Nocoj še ne. Ne mara jutri. Ne sama z mami? Kaj? Se me bojiš, da bi te mogla? Da bi te hotela? Povej, si vrgla name grdi sum? Da, sumiš me. Kam sem pahnjena? Ima obup zločina meni obraz, da jo lahko zamenjaš? Nič ne morem. Kdo si? Povej mi, kdo si? Jaz nisem nič več. A kdo si ti? Nekoč je sljubil Friderik Jelisavo in jo je ljubil res in ona njega, bolj kot je on mogel slutiti. In jaz ne vidim Friderika več, ne Jelisave. Si mu dal poljub? Dal Jelisava. Si Friderik mi od njega kaj prinesel? Poljub sem ti prinesel. Ali smim? Ulrikov je, ni tvoj. Oh, Jelisava. Daj mi ga brez laži. Laži je konec. Konec, Friderik. Pozdravljen, Friderik. Le konec bajke je bil resničen. Jelisava. Ne. Gospa. Mi boste oprostili? Oprostila? Med nama je samo čista resnica. Resnici pa ni treba oproščenja. Ne, ni resnica. Ni še vsa. Nekaj je v meni, kar mi je branilo. Nekaj močnejšega kot greh in kot sama smrt. Kaj je to? Svetlost je v meni z neke druge zvezde. Povej mi, dete,
Jaz nisem dete več, a nosim dete. Je Veronika. In zdaj, gospa, če še porečete, če zdaj ukažete, kamor povede me bela roka ta. In zdaj bi šla? Zdaj, ko to veste, če velite zdaj. Ne, tvoj ukaz je v tebi, slušaj ga. Kaj to pomeni? Ničič! Veronika, to naj ostane skrivnost med nama v molku shranjeno. Pozdravljam te in blagoslavljam te, če v teh ustih še kaj blagoslova. Gospa! Čuje li sa... Z Bogom, Ulrik. Kaj mi ostane po tem blagoslovu? Kot kladivo mi je na srce padel in ga pobil še bolj. Zdaj sem v življenja temnico obsojena in vsak izhod zapahnjen in neusmiljeno zastražen. Kaj mi ostane, Revi, še? Ljubezen. Kdo je rekel to? Tvoj Inko. Inko? Kdo je to? Ljubezen, kje je? Pri tebi, tu! Ne, tu je vaš greh. Izdana sem. Je preveč ljubiti greh, Veronika. Je bila laž v poljubih najnih. V objemih neresnica. In iz dejstva v pogledih, ki so vžigali srce, da je bilo samo še žgavni dah pred nespravljivim, neizprosnim Bogom, ki ne živi, če ne gorijo srca pod njim v plamenih žarkih. Bo jutri dan? Bo sonce? Vse dan, sonce, svet, ljudje po svojih poslih. Le jaz prekleta in izobčena iz smrti in življenja in vseh poslov tega in onega sveta. Kam bi? Z menoj, Veronika. Samo z menoj. Če je preklela tebe. Saj je. In mene. In veš koga še? Veš, Veronika? Da, nas. Vse tri je preklela in zvezala in nas tako blagoslovila. Kaj? Izdal si me in strašno te sovražim. Če bi ti mogla kaj hudega storiti, raniti srce ti do krvi, da bi ječalo kot jaz ječim. Prekleta sem. Pogubljena. Ljubim te. In te sovražim, veš, sovražim strašno. In sem vsa tvoja, Inko. Moj Bog. In kaj bo jutri? Kaj bo jutri? Jaz grem v svojo sobo. Ti ostani, pojdi k krofici. Zdaj? Nemudoma. Vso noč prebdi pri njim. Nekaj namerja. 3 kapljice ima. Bonaventure? Da, mene je strah. Brž pojdi k njim. In je hotela s tabo? Ne vprašuj. Vse veš, kar treba. Hitro. Nekaj vidim. Vidim nad seboj viharno bleskovitega. Zlat arhangel, ki na opični mu za let trga peroti. Koriše za seboj ognjeno sled, da mi z neba prinese vročo vest. Oster ukaz kot v srce meč plamenec. Si res? Kam? Vse na en sam cilj. Kaj je to? Moriže misli? Sanje? Sama želja? Mori ljubezen. In ni treba rok in strupov in bodal. Sem jaz? Kako? Ali me je prehitel moj arhangel in storil zame? Kaj? Kdo je? Brigita in Geta, pojdite, gospe, poglejte, kako je.
Nas je hiša vso preletel z ogromnimi perotmi črni. Kaj je s grofico? Zdrava, grofica Celska. Moj Bog. Izvedbah bo to danes, kvečemo jutri. Zdaj pa grem počivat, utrujen sem od ježe. Da, poglejte, če se ni konj vstopil, klicni mi je spod na pragu. Če ni to... Pa kaj, jaz verujem le v dobra znamenja. Slaba so me le dobro, pominaj bom oprezen. Friderik, kaj meniš? Jaz imam le dobra znamenja. Verjeti v slaba mi je babja vera. In v dobra? Moška vera in pogum. Ognj je dobro znamenje, vsaj meni. Veš, Friderik, Herman je vzel konja, ki se nam ni dal nikakor brzdati. Prav. Kar na zadnjih nogah, kot da stoje pred njim stopnice v zrak in mora zjezditi sem nebo. Utrujen sem. Me sprejmiš, Friderik? Rad. Veš, Friderik, ko smo s Turki pri Nikopolju in... Sva se segnil do motela v čoln, nekaj ima za bregom. Pa da s tem začne, že vem, da ima nekaj za bregom. Kaj prevejla gofa Hermana? Mislim, da bi si rad ogledal kres. Kakšen kres? A ne veš? Te naj napni ušesa. Moj oče bi se rad spočil za kres. Vesel je, kakor jaz, da vzraste nam nov grad na celskih tleh. Ja, a kakšen kres? Ti nisem še povedal. Ne. Da zidam novi grad, to veš. In ko zataknijo nam smrečico, sem sla naročil najhitrejšega, da mi to sporoči. Ogen bo tekel po deželi Kranjski, tam od Kočevja pa do Krškega z novico vročo, da je novi grad pripravljen za sprejem Veroniki. Novi grad? Za dolgo? Pa sam ne vem. Se preveč ne zamedvediš. Strela. Da tvoj brat Radovljiški, ne vem, kako bi rekel. Ne veš, kako bi rekel? Jaz pa vem. On je odkdaj že Hermanov prisrčnik. Stisnil se ga je pod pazduho. Sokoli, vranci, vragi. Kaj vse to? Kdo je prvorojenec? To si ti? Sem in stojim, ker sem. No, zdaj pa poglejmo, kaj s tem konjem. Milostni gospod, grof Herman nas je zmotil. Če bi zdaj, ako utegnete darovnico, potem odavne še na čisto spišem. Dobro, utegnem. Kje sva že ostala? Že vem, pri večni luči sva. Piši. In isti Friderik Celjan še voli za pokoj duši Rajnkemu soproge grofice Jelisave Frankopanke, za večno luč na njenem grobu... Kaj? 20 funtov dunjarskih veličev. Bo to dovolj za olje? Preveč, vse dragina ni tako hudo narasla. Številkari, ti pa brat Herman tam v Radovljici. Vidva bi dobro skuporala. Glej, Veronika, sedaj se stavljava darovnico za minorite. Tudi večno luč. Prečitaj tisto mesto. In isti Friderik Celjan daruje še za pokoj duši. Stoj! Kako je to? Le Friderik Celjan? Kje pa ostala je Veronika? Molitve najne ne skup kleči na njenem grobu. Ne ti sam. Oba. Oba? To mi je ves čas tiha želja. Pa mi je nisi nikdar omenila. Ne. In komoj sem mislila, da čuje natanko vse tišine v moji duši. Oprosti mi, da. Torej to prečrtaj. Dragi. In tako se naj glasi. In isti Friderik, soprogo drago Veroniko. Ni lepši ta sozvok? In drugo vse ostane. Zdaj pa pojdi in kadar bo na čisto spisano, prinesi mi od podpis. Kaj pa svetilka? Če smem pripomni za stan svetilke. V Celju poznal sem mojstra Salobera, zlatarsko kladivce v njegovi roki. Svetilko že imam. Pojdi.
No, zdaj svetilko se prihranimo, 30 funtov od unarskih veličev. Svetilka, čakaj. Geta! Da, gospa, prosim te, Geta, snemi svetilko tam nad posteljo in jo prinesi sem. Bled si. Te kaj skrbi? Kako je oče? O, dobro. Mislim, da je dobro vse. Samo ne vem, odkot ve za moj kres. To te skrbi? Ne vem. Hvala ti, Geta. Ta je bedela tisto noč pri njim in zdaj naj sveti najnim molitvam in priča naj za naju. Ne, ne ta. Zakaj? Preveč je videla. Ta je vse videla, prav zato. Ta ve, ta ve. Kaj je s tabo? Inko, povej mi tisto zadnjo noč. Kaj nisi bil? Ne vem. Ne sprašuj. Oščenka nič ne ve. Splapolala je in ugasnila na tleh. Tista noč. Jaz sem jo preklečala v svoji sobi, v molitvah čudež. Kaj se je takrat po meni križal? Nekdo je sikal med besede moje in spakoval jih v grozna bogokletstva. In strašno me je skušal. Venomer mi je na uho šepetal. Zdrava grofica Celjska. Tudi tebi. Moliti sem hodila zdrava Marija in on je vplev zdrava grofica Celjska. Zmedel me je, da sem jaz začela. Zdrava grofica Celjska, milosti polna. Na rame mi je deval tisti plašč s celjskimi zvezdami. Stopil je pred me, življenje in smrt je držal pred menoj v podobi, kakšni sama več ne vem. A takrat sem vedela, da je življenje in smrt. In odločila sem se za življenje. In smrt pustila njej. Veronika, zdaj si dotipala do moje rane. In zdaj te prosim, govori kot pred Bogom. Vem, Inko, vem, da nisi. A povej, si v misli? Ne, ne v svojih, ne v njegovih, tako kot jaz. Si? Kaj? Bi bil pred Bogom. Ljubim te. Bogi, dragi moji. Ne joči, dete. Kam ljubezni vodijo nas ceste? Kaj hočeš? Tukaj je edina priča. Daj, da jo zavihtim čez vse dvorišče. Naj trešči ob skale in utone v jahto. Ne, stoj. Čemu? Oprej ta tvoj pisar, kako je rekel? Mojster Salobe. Naj jo prelije, naj jo prenovi, iz ognja pride vsa prečiščena. Kot sva mi dva prečiščena v ljubezni. In odpustila nama bo. Inko, kot sva mi dva si odpustila. Oprosti, ako motim, Friderik. Novica vašna iz Radovnice. Grof Herman spi. Sin Herman tudi spi. In sanja o Celju. Ne prebudiš ga več. No, to pa trdno spi. In trdovratno sanja. Mili brat. Res, mil brat. Vajna pravda je dognana. Ne, če ne odneha on. Odnehal je. Če je tako. A poznam ga, tiho lasca. Spet nov naklep. Tvoj brat Herman je mrtev. Si upaš ponoviti to besedo? Da veste vrtoglava. Pa stoji. Hej. Tisti konj, ki pleza v nebo. Bi šli za trdno. Ako sel ne laže. Iz česa je, po čemer hodimo? Gradove svoje zidamo. Na kaj? Bil si mi vendar brat. Le spi. Le sanjaj. Ne bom te dramil in oprostil se. Očeta tvojega bo prizadel. Da, če bi grofu Hermanu nocoj prihranili še to razburjenje. Da, oče. Star je. In rad ga je imel. Tako naj bo. Jutri je tudi dan. Ne bo prepozno. Ta sel radovliški. Dobro, dragi Jošt. Veronika, svet kaže nov obraz. Franec ni napačen, ki je povsod videl stopnice v zrak. Videl je prav. Mene so nesle k višku. S Bogom, brat. Celje je pozdravljeno, zvezde so naše. Zdaj pred očetom spet imamo ko. In jaz bi rada mu že rekla, oče. Prespiva še. Noč nama da premislek. Prej, mislim, bo še treba v Novigrad. Je
Tako vinek z Desenic do Celja. En Herman še živi. Močnejši Herman. In spet čakati. Veronika, lej, prve zvezde so že izskočile. In zdaj že skače kriz gori na goro. Na onem griču tam pa se ustavi. Veroniki pokloni Novigrad. Prepisano je. Ne sedaj pozneje. K očetu moram, če se je spočil. Pozdravljena, Veronika. No, pojdi. Noč je najboljša svetovalka in z očetom, veš, se ni prenagliti. Kako? Spet čakati, da se kdo umakne? Poroko skrivati? Si vse prepisal? Vse. Z novim peresom, milostna. Pokaži. Soprogo dragomu Veronika. Na, to so le črke. Gospa grofica. Ni to le beseda? Si mislil res? Na, tudi za besedo. In pojdi in po svetu razglašu. Grofica Celjska otehtava zlatom, kar nima teže. Črko in prazen del. Veronika, prosim, naroči Geti. Moj oče bi se rad umil v roke. Umil v roke? Kako? Ah, nič. Zakaj? Je tukaj čudnega. Čudnega? Ne. No, glej, Veronika. Vode, kaj ne? Da, prosim, Geta. Smem prižgati luči? Prižgi. Zame kaj naročil? Kako je z očetovim konjem, Joščič? Vse v redu. A kako je tebi, duša bedriška? Meni? Nikomu drugemu. Vsak dan nam brat ne pade s konja. Molči. Jaz, namesto tebe... Friderik! Kaj? Jaz bi bil na konju. O, filozof, še vedno gledaš, vidiš? Glave ne nosim reči, gospod Jošt. Kako je s božjimi izvoljenci? S katerimi? O, s grofom Bedrikom. O, zdaj, gospod Jošt, da završeva se to, s kar je imava oba, pa ne zaleže za grofa Bedrika. Vrak te vzemi! Počival sem, star sem Friderik. Konj mi je klecnil, zanj pa šepam jaz. Trda kolena. Treba bo izpreči. Kje pa, oče, kje pa? Ne, nič mi ne govori. Celje je težko breme, dragi moj, in hoče mlajši hram. Hermana ni iz Radovljice. Ni ga. No da, pa jutri. Tako da stražar še ni klical, čuvaj, mrak je že padel. Noco je tako ukaz, da v Krškem ni noči. Naj sonce od mrtvih vstane. Resovi bo pripet večer na jutro. Da, kaj sem že... Kaj? Ti, Veronika? Izvolite, svetlost. Vam smemo obliti roke? Roke? Da. Friderik, stopi bliže. Čakajte. Bili ste pri grofici Elisavi za gospodično? Da, svetlost. In zdaj spet domov na Desenice? Ne. Ne? Ne. Grofica Elisave namreč ni več tu v Krškem, kakor znano. In tam, kjer je ne potrebuje služb. Vsem naših ne. Ni Friderik tako? Prelivate. Daj je do zida Novigrad. Do zida? Jaz umijem si roke. Friderik, jaz sem si umil roke. A tam se lovi samo volcije, medvedje, a ne z očmi. Kaj menite, svetlost? No, da je Novigrad preveč od rok. Zakaj svetlost? Za nežne umetnosti. Za tiha pota so tam surova tla. Preostra sapa. Stožilo se vam bo po rodnih slivah. Moj bog, to je preveč. Preveč je res. Rekli ste vi, ne jaz. Jaz ne morem več. In ko govori ti? Kaj je? Ni gospodična z Desenic nekaj ukazala grofu Frideriku Celjanu? Mislim, da sem slišal prav. To je sramota. In ko spregovori. Moj kres bo spregovoril. Evo ga! Tvoj kres ne bo prinesel mojo vest, bo govoril zame. Če imaš na ukaz te gospodične kaj na srcu,
Govori sam. Ne, Kris ima besedo. Povej nam, Sil, da Novi Grad stoji in da se njega stolpi klanjajo. Nikomu nego grofu Frideriku Celjanu in njega Veroniki. Povej nam, Sil, da Novi Grad leži in da so njega stolpi padli v prah pred starim grofom Hermanom Celjanom. Ne pomenijo besede te. To, da je dan ukaza Novi Grad. In če velja beseda Hermanova, je to minuto tudi izvršen. Naj se do zida in še isti dan podre do temeljev in ravnih tal, da ne ostane niti sove mesta za gnezdenje. To ni mogoče! Ne mara ni mogoče, pa je res. Upam, da se izvoli šaliti. Če so porušeni gradovi šal, se Bog me šalim, kakor si se ti, ko si jih zidal. Nam je Celje šala, Celje je sen visok iz roda v rod. Jaz sem ga moral sanjati na tleh, na gručasti uporni razkavini, ker se korist zadeva od koristi in trdo tarejo stvari sveta. Niti na tleh ga nisem še razsanjal. Ti, Friderik, sem upal, da ga boš. In Ulrik, on da poletiš njim zarjo. Kdor tega sna ne sanja, ni Celjan. Vsa pokolenja so v njem dihala. Le tebe, Friderik, jesen preskoči. Sem kdaj odrekel, če je klicalo Celje? Jaz vas imam pretehtanje do gram. Natanko vas imam pretipane. Tebe in Hermana in Ulrika. Lehak si, Friderik, lehak. Kaj pojo tam spod? Suči kolobar? Od pesmi te padajo tice vrtoglavi zjate, kadar lete nad njo. Če je po starem in prav zapeta. Dobro jo pojo. Mi smo nad njo in ti si padel iz jate. Nikamor nisem padel. Tam, ker je Celje, sem tudi jaz. In sploh, ker sem tam sem. Nisi, ker nisi, ker je Celje. Nisi, ker si. Prestavil sem te. Inko, kje sva? Smo tu sami možje. Je to ukaz svetlosti? Ne, namig, obzirnost. Ostanek viteš 20 mladih nog. Prokleti moj podgrom, da bi ga vrag. Jaz vendar ne bi hotel gospodični tu pričo vseh. O, hvala vam, svetlost. Ukaz ti čula. Smem namig prezreti? A če vas prosim. Smem odbiti prošnje? Dokler sem vitez, da. A žal vam bo. Spet ga v kolenih čutim. Žal vam bo. Svaril sem vas. In jaz sem rekla hvala. No, prav. A veš, Friderik, da se bo ženil? Prav, nič ne vem. A če ti pravim jaz? Tudi ne vem. Kaj? Meni ne verjameš? Oče, ne žali me. In tudi prosim, ne žali moje žene. Kakšne žene? Kako naj žalim, kar je še v oblakih? V meglah še meni, da si mi v mislih. A brez obrisov jasnih, brez obraza, samo tako v osnutku. Kratko malo ne bom se ženil. Kratko malo, vraga! Jaz danes slabo slišim ali pa ti slabo govoriš. Torej, kje smo? Ne vem, kaj veš. A dobro vem, kaj hočeš. Ne bom se ženil, ker sem že oženjen. In tu, Veronika je moja žena. Si krsti Božji, to ni res. Zarekla se ti je. Popravi se. A me hočeš skušati, kaj, Friderik? Veš, kdo stoji pred tabo? To roko v svoji roki. In v svet mi je legnilo jabolko. Kaj? Kaj? Ti, vitez Jošt, si tukaj stal ves čas. In vitez Ivan. Suči, kolobar, pol naprej, suči, kolobar, pol nazaj, pol naprej. Pare
ali da te volk ne uje, ne uje, ne uje, le u kolo, le u kolo, le u kolo, le u kolo, ali da te volk ne uje, ne uje, ne uje, le u kolo, le u kolo, le u kolo, le u kolo. Tem prokletim pevcem vidite, nema uče, da se še jaz ne zvrtoglavim. Ti, vitez Ivan, ti si najmlajši tu, v sluh in um. Imaš ušesa še nepokvarjena, srce, ki utriple in zastaja svetom. Povej mi, nisi tukaj nekaj slišal? Kako ti je bilo? Kaj se ti zdi? Svetlost, začudil sem se. Začudil? O belo škrga riba! Svetno pik leti v prepad in Ivan on se čudi. O pol dan se utrga sonce z neba in ta se čudi. Vitez Jošt, povej mi, ti ni po žilah vseh zaplala kri? A ne, nič ni. Gledam vas, mirni ste. Nismo na enem brodu, v eni vihri, da sem se jaz edinjo potekel na trhli deski, ki se zove svet. Zdaj reci, Friderik, si mi zares Celje podrl? Ne, svetli oče moj. Ako je Celje sin, jaz ga bom sanjal svetlo kot ti. Ne, niti za utinek nima zlat v meni nego, v katerih prsih, ki so bila kdaj z njim prešinjena. In kar si rekel prej? Celjan sem, oče, daj naj bom še človek. In kar si rekel prej? Oče, da ti je pogledati mi v jedro duše, v tajno zibko san, v zrbi v novem svitu celski sen, kako se objema in poljublja s dvojčkom, sestrico mlajšo, pa enako rodno, kako posojata si blesk in dih in rasteta samo od opajila, ker sta drug drugemu si hostija. Moja ljubezen do Veronike, tako se je spojila s celskim snom, ne več ju ločiti. Rekel ni enega in drugi vene. Daj, blagoslovijo. In Celje bo pogledalo, odkot je zasijalo. In mi tukaj pokopajmo vse, kar smo si rekli, kar smo si storili, dokler se nismo v srce videli. Kaj ne, Veronika? In ti, vem, težko ti je. Vem, v život je bil zadet ponosa. Celje, glej, je vredno take žrtve. Ljubezni Inka ni nič pretežko, zdaj, ko na enih krilih plavava. Kaj premišljuješ, oče? Težkam te v mislih z bratom Hermanom. In kaj je to? Sem bil do danes lep? Ti si pristen. Ti si moj Celjan. V besedah tvojih vseh je bil zlat cvenk. Le ena padla je topo in mrtvo za moje uho in se je s tem izdala, da ni resnice v njih. Katera je to? To, kar si rekel prej, to ni mogoče. Kaj ne, da ni mogoče, Friderik? Karkoli sem govoril, vse je res. Ne, vse ni res, poslušaj, vse ni res. Da bi bil moj sin zakrivil rodoskrunstvo, to ni res in ne sme biti res. Orel si plete gnezdo na visokem. Čuj, Friderik, ni Celje lepo ime, zvezdami na nebo zapisano. Marsikdo bi segel rad po njem in marsikaj bi hotel zatajiti za tako ceno. Tudi brat. Dva sina imam in vedi, Friderik, jaz sem se bil za danes že odločil. Odmenil Celje sinu Hermanu. Nocoj sem ga v Krško pričakoval in čudim se, da ga še ni. Zakaj ste se tako spogledali? A zdaj mi je še bolj prav, da ga ni, ker sem se predomislil v zadnji hip. In sicer tebi v prilog. Meni v prilog? Samo s pogojem. Joj, kam sem zabredla? Zdaj barantajo za Veroniko. Nihče ne baranta. Oče, daj si do srca. Torej, Friderik,
Tvoja beseda. Tu ni več besede. Nikar, nikar. Tehtnica si lahko prevesi. 2 sina imam in vedi, Friderik, nocoj si mi ti v srcu in glej, da v njem ostaneš. Kar je, to je. Kar bo, to bo. In duša človeška ni na prodaj. Sto vrago! Opomnil si me, tudi Celje ni. In zdaj mi je žal za Hermana, da ga ni tukaj. A Celje je njegovo. Takšen je moj ukrep. Na to molčiš? Se ne sklicuješ na prvorojenstvo? Kaj je? Vsi ste mi v tla zapičili oči. Kaj je? Smo na pogrebu zbrani okrog krste? A jaz pravim, živi Herman, celjski knez! Kaj skrivate podmuljeno v očeh? Nekaj mi sporazumno skrivate. Že prej ste se tako spogledali, ko smo omenil Hermana. Kaj je? Beseda moja pada v mrzel molk. Zakaj molčiš? Zakaj molčite vsi? Ta vešča vas je vse očarala. Vlačuga, ki se plete za Celjani. Ne! Moja prava in čestita žena. Vlačuga z Desenic. Grofica Celjska. In jaz sem Friderik, prvorojenec. Celjski edini sin. Kaj? To je Herman. Tebe sem izbruhnil iz srca in Herman je moj sin. Bil in ne bo. Kaj? Ne veš, kako je sklenjeno? Iko, pomisli. Kaj? Nič. Zdaj je izbito dno. Kaj? Kaj je s Hermanom? Ne bo ga v Krško in ne bo ga v Celje. Ne danes, ne jutri, nikoli več. Dal si mu konja. Strah in groza. Torej to ste prej molčali in ste poniglavo počakali, da krona vse mrtvaško glavo za kneza Celjskega. Snoval sem, pripravljal in ravnal. A zdaj sem star in hrom in v grob visim. Jaz sem prestar in Ulrik je premlad. In Bog je vrgel Celje med črepinje in jih poteptal. Ves moj napor, vse naše početje mu je nič. Celje velja. Viš, Bog, Celje velja. Jo ljubiš, Friderik. Nisi spoznal. Ni čuda. Na, dam ti jo. Z mojih rok jo sprejmi in živiš njo. Ne boš se ženil, nočem, da se ženiš. Ime jo, vredna je vroče ljubezni. In spet vama se zida novi grad, lepši kot prej in tam bosta živela mlad srečen par. Kaj govoriš? Pohčerim jo. Da, krasna hčerka moja, boš pozabila, da sem bil prej krut? Niso to sanje. Sanjajmo jih dalje. Naj bodo sanje, blaženost je v njih. Na, sprejmi jo iz očetovih rok in Celje z njo. Ti si prvorojenec. Zdaj vidim, da je prav tako, kot je. Vidiš, da niso sanje. Zdaj verjameš? Verjel sem vedno, da bo Celje moja zdaj. Ta preokret me je osupnil in me je vzel besedo. Hvala ti, oče, ne bo ti žal. Zanesem se. Samo priznaj mi, da ni tvoja žena. Moj Bog! In zdaj sem globlja nego prej. Za norca naju imaš. Nimaš pravice, da si mi oče. Ne razumeš me, zato kipiš. Poglej, tako sem menil. Samo za svet naj ostane skrito. Za nas je tvoja žena. Za v svet. Kaj? Friderik Celjan se naj potuhne?
Pred Bogom in ljudmi. Ne pred ljudmi, pred Bogom, da! Tako zahteva Celje. Boga boječ si, ne vidiš res, kako žališ Boga. Tako zahteva Celje! Torej, to sprejeli Friderik, pa sva si oče in sin. Če ne, pri Bogu ti je milost. Rekel sem! In jaz sem rekel in je oporečen. Tedaj pa, Bog mi je priča, da sem se poskusil. Tedaj pa nimaš kam na svoja tla. Zakaj gradovi, ki sem ti jih dal, so moji spet in ti boš Joštov gost? Kako? Tako! Ti Jošt si odgovoren, da bo grof Friderik na varnem. Knez? Zelo na varnem. V Celju, v spodnjih hramih, tam, kjer domnuje že Bonaventura. Svetlost, če smem pripomniti... Ne smeš! Pokliči straža. Friderik, oprosti. Vem, da ta služba ni prijateljska. Stori, kar veš, da moraš. Jaz sem tu. In jaz? Da, tudi to. Ja, ne vem še. Svet je širok, svet je dovolj širok. Ne v brezdomstvo, ne v široki svet. Moj svet je tu pri njem. Veronika, izrabi čas, dokler ti je na voljo. Prisluhni vase, kaj ti svetuje. Kaj prosi najno te nerojenče. Komu? Preveč je doživelo že pred rojstvom. Ne gane se, ne prosi več, ne plakam. Zbalo se je, obupalo je v meni. Tedaj pa te jaz prosim zam. Umakni se domov in tam počakaj prilike. Kako? Zalega? Vidite si Jošt, 2 gosta. In to je milost. Inko, skupaj. Ob kruhu in vodi. V ločenih prostorih. Ne ločena, samo neločena. Pod budno stražo, toliko za zdaj. Zbudilo se je spet. Inko, zbudilo. In navdihuje kleto mojim ustom. Ne daj okrutneš, da te mora kleti, kar še ni rojeno. In pozneje, kot odredi. Torej Jošt! Še pri njej. Še, svetli knez. Izvija se mu pač, kot ve in zna. A zame je brez besede zelo pretkana in nevarna vešča. In ta pravdač je dosti bistrovit. Poznati mora, da je zastrupila sinu srce in s čarobami. In potle jo lahko z mirno vestjo prestavim iz življenja v smrt, po pravdi in zakonu. Drugače ne bi rad. Kdo je ta pravdač? Celjan mu pravijo. Imenuje se knez iz Tehare doma. Kako je Friderik? Slabo, svetlost. Bled je in jako suh. In se ne vda? Odklanja vsak prigovor. Bled je, suh in slab in vendar vztraja. Evo ga pravdača. Na trno sem te čakal. Kako je? Je priznala? Ni, svetlost. Da ni? In ti si jo spregledal? Spregledal sem jo. Videl sem jo v dušo. Te nade sem te tudi k njej poslal. Odvalil si mi kamen od srca.
Bal sem se že, da mi bo kreniti na pota, ker bi ne bilo mi všeč. A ti navrnil si me na ravno cesto in hvala ti. Tu čutim se doma. Vesel sem, knez, da čujem te besede. Naj ni hotela pred teboj priznati, to nič ne de. Če si videl v dušo, bo morala priznati pred sodiščem in zakon bo z menoj. Ne bo priznala. Ne bo? A če je krivda jasna? Saj to je tisto. Poslušajte me, jasni knez. Sodišče nepristransko je ne more obsoditi. Ne, a če je čarodejka? Gledal sem je z nepristrastnimi in neprizadetimi očmi. Da, seveda, z nepristrastnimi. No in? Čaroba njena je očarljivost, mladosti, lepote in miline, ki jo je Bog prižgal ne čisti duši. A mladi grof, govoril sem tudi z njim. On je ves svetal od njene glorije in ves v odsvitu. Ves svetal? Ves lep, kakor si ti? Tudi tebi je zmešala oči. To je peklenski plan. Sam vrage zaneti v njej in ti vidiš v njem nebeško glorijo. A čuj, kako? Če ženem stvar na pravdo, ti jo boš zagovarjal pred sodniki? Branil bom njeno čast in svojo vest. Tako mi je pravica in dolžnost. In jaz kaj naj storim? Storite, knez, kar vam veljeva vaša čast in vest. Odprite ji temnico, njej in sinu. Ljubezni silni padla sta oblast, to je jima v zgreh. Če je pravica res krivogleda, kakor vidim zdaj, potem pa si bom sam pravdo krojil. Bila bi samo volja, svetli knez. Vojvode kralji so hodili po pravdo pred moj stol. Nekoč sem sanjal, da bi je dana vsa oblast na zemlji. Sodi življenje in smrt, kaznuj, nagraje prijatelje, sovražnike, vse živo, brez odgovornosti. Maščuj krivice, meri kraljestva in prevrni vse in preostroji, kakor sam želiš, da bo ta svet po tvoje urejen. Glino sveta ugnetati z rokami in v njih pustiti prstov teh odtisk. Mogočen sen, zaviden sem ti zanj. In kaj si storil? Čisto nič, gospod. Nič? Nima sovražnikov? Krvic ne vidiš? A te ni zamikalo? Zgrozil sem se in niti bilke nisem premaknil. Ta se rodi pastirček, on je knez. Ti pusti svet in njega traparije, kot si ga v sanjah. To so naši posli, naše poslanstvo. Ali v snu smo lahko vsi vladarji in nasilniki. In sila brez pravice je nasilje. Pojdi, vse vem, kar hočem vedeti. Knez, vsega še ne veste. Je še kaj? Zakaj sem se zgrozil v tem svojem snu? Da ne bi ranil matere, očeta, da ne bi bratovske krvi prelil. Če bi začel, skušnjave imamo vsi. Zdaj pa z Bogom, svetlost. Iztehari, nevreden si bil san. Ob setvi duš pade katera ponevedoma bogu iz sevnice na suha tla in se razkrleži na plitkem. A mene je z razmahneno desnico zagnal v globlji razor. Za višjo rast! Da ne bi očeta ranil, se je zbal. Nič, proč, naprej. Torej, po pravdi ne. Ne pred sodnike. A vendar mora biti. Jošt, pokliči me Bonaventuro. Takoj, gospod. Če bi se Frideriku dal, ne bo se. Poklical bi ga, a ne bo se vdal, zatorej nočem z njim poskusiti. Glad mi je prepočasen črvin in tisto, kar bi bilo uspešnejše in zanesljivo, kar bi pozdravil in celo nagradil, če bi prišlo samo po sebi, tisto mi noče iz ust pred mojimi ljudmi. A biti mora. Hvala, dragi Jošt.
Kako ti je, Bonaventura? Kako mu ne bo, komu je tako, kot drugi hočejo? Drugače ni. Čuj, Bonaventura, s teboj govoril bom po bližnici. Lahko si prost. Svetlost po kaki ceni? Zakaj v menjalnici tega sveta, če slišim dna, vprašam takoj po čem? Pri tebi so se našle kapljice. Njih svrho vemo, to so tiha sredstva. In takih bi jaz sedaj potreboval. Ne, zdaj so vaši roki, ne več moje. Dam ti jih nazaj. Svetlost? Kaj? Me skušate? Ne, jutri že si prost. Nikdar še nisem sam. Že prav, vse prav. Jaz tudi ne. Jaz tudi ne. Jaz ne. Kaj, kniz? Ti si zaslužil smrt, to veš. Vsi smo jo zaslužili. In zato nam je vsem odmenil Jahve. Vsem. Prej ali slej se si zvrstimo. Ah, vraga! Tako mi vere Abraham. Nič nisem menil hudega. Jaz tudi nič. In jutri bo že vis. Jaz tudi nič. Zdaj me ne moti još. Samo trenutek. Kaj? Grof Friderik je jako slab. Vem, to si že povedal. Padel je po tleh in obležal kot mrtev. Mrtev? Ni mrtev. Nočem, da je mrtev. Ni še. Brž, pošlji po zdravnika. To je slabost, nehipna nezavest. Notaciji! Čakaj. Prinesite ga v posebno sobo. No, pojdi že! In ti pojde s kapljicami k njej, nocoj. Njena in tvoja smrt bo v rokah. Jutri pogledamo. Če bo še živa, si se obsodil sam. Kje je stražar? Kako je grofu Frideriku? Ne posluša me. Gre, brez čuta je. Ti nima žene, nimaš ljubice, ne veš, kako je ljubezni mila glasba. Zato si trd kot Herman. Ti si Herman. Kaj si se zdrznilo ob tem imenu? Ne boj se, jagnje moje, ti si grofič, mladi celski grofič. Celjan si. Celjani se ničesar na svetu ne boje. Kaj praviš, Milo? Ne, to ni res. In ko se ne boji, če bi se bal, bi bil oba zatajljivi, ne bi bil ujet kot sva mi dva. Kaj je? Luč. Davno zaželena. Jo. Kdo si? Ne vidim te, luč me slepi. Kdo te je poslal?
On. On? On. Kaj hočeš? Moja ali tvoja smrt? Smrt? Smrt. Tu? Zdaj? Tu. Zdaj. Smrt. Zdaj. Predno tale sveča dogori. Predno tale sveča? Moj Bog, jaz sem še mlada. Sveča je mlajša. Naju enega bo preživela. In če jo upihnem? Tedaj bova umirala v temi. Ne v temi. Kako plamen trepeč. Kako je lep. Kako je živ in lep. Življenje je lepo. Prekratko je. Dolgo ne utegneva. Prekratko? Praviš ti? In kaj naj rečem jaz? Sveča je kratka in naj umiri. Mora biti jaz. Ne vem. Veš? Ne vem. Do zdaj še nisem bil krvnik, do zdaj še ne. In ti si mlada. Lepa. In ti si dober. Ti si dober mož in veš, kako mladost v meni ječi. Mož iz pravljice. In jaz sem dete iz pravljice in mož ga reši. Se ti je kdaj privilo k prsim dete? Božica. Jaz sem siromak. Tako mi vere Abrahamove. Tako mi vere? Kdo si? Me ne poznaš? Slutim samo. Kako ti je ime? Bonaventura. Bela grofica Jelisava. Ti me zoveš. To je znamenje. Razločno znamenje. V meni je vse tiho. Udalo se je. Zdaj se je udalo. Legla bom. Kakor bo dogorevala ta sveča, tako bom z njo jaz dogorela. Kako se maje. To je od njih kri. Obratca si gredo. Pozdravljen, Inko. Poljubljen, zadnji kraj. Ni lep, moj sinko? Le rahlo pa nosite na perotih. Le rahlo. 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 Iz nje ne diha več. Ni bilo ji treba mojih kapljic za zadnje sanje. Bila je sama stkana iz svetlih sanj. Kaj? Ne. Ne diha. A ni mrtva roka gorkejša je od moje žive. Meni je mraz. Bolj mraz nego je njih. Počakaj, Splamenico! Veronika, poznaš moj glas? Zasloni si oči, da ti preveč ne udari vanje luč. Kje si? Potihoma. Spi, jagodica!
Zdaj si prost. Kaj prostost, ko je porušen tak tempelj, gospodu? Bojim se, da je ne zbudi moj dih. Da imate diha tudi zanje. Molči in pojdi, dokler te ni videl. Jaz ja nisem ne in nisem prost. Evo vam kaplic, glejte, neodprto. Ne čutiš, da je Inko tu? Kako? Ti sanja moja, daj mi v snu poljub. Ne, to ni tvoj poljub. To ni poljub. Luč, daj boš luč. Sem, bliže! Je res. Nikoli več. Nikoli, moja svetost. Edina na tem svetu. Svetost. Svetlost. Je res. Je res. Poslušaj, Friderik. Kaj? Koga naj poslušam? Kdo je priča? Molčite vsi, kadar ona molči. Omoknite! Prosti, drago moje, da sem zakričal samo tvoj sveti mok. V Jurkloštru tam bova oba molčala. A zdaj smo v Celju. In Celje kriči. Sin moj! Jaz nisem več nikomu sin! Celjanci, to je vse! Naj bo za danes. Ta tvoj navalil plah, ne vem, in čas gladina in spor. Ostaniš njo. Jaz grem, da odredim svečanosti pogrebne in prevoz v Jurkloštr tvoj. Okitil si ga njej. Pojdimo zdaj. A tu, mene je brez na osebi strah.